Nogometni klubi, ki igrajo v drugi slovenski nogometni ligi, so minuli konec tedna začeli s tekmami nove tekmovalne sezone. Tretji zapored bodo srečanja v tej konkurenci igrali tudi igralci nogometnega kluba KTMI Impol Bistrica. V uvodni tekmi so gostovali v športnem parku v Kidričevem, kjer jih je dočakal še do včeraj prvoligaški Aluminij. Po 90 minutah igre in po rezultatskem preobratu v drugem polčasu so se zmage veselili domači igralci z rezultatom 2-1. Bilo je težko vreme, sploh prvi polčas, vročina. Malo nas je to zmantralo, potem so prišle menjave, neka sveža energija in mislim, da se je takoj poznalo, da smo dvignili nivo tekme. Igralci Aluminija so med drugoligaši začeli s kar spremenjeno zasedbo na prejšnjo prvoligaško sezono. Prav tako je velike spremembe, kar se tiče igralskega kadra, doživela tudi zasedba iz Slovenske Bistrice. Največja sprememba pa so v klubu naredili na trenerski klopi, kajti na njo je sedel Robert Pevnik, ki je bil v prvoligaški sezoni Aluminija kar na njegovi klopi. Jaz mislim, da se danes tukaj ni opazil, kdo je bil lam prvoligaš, kdo pa drugoligaš. Varovanci Roberta Pevnika so dobro odigrali tekmo v vročem Kidričevem, kjer so jih dočakali dobro nabrušeni gostitelji. Lokalni sosedski obračun ima vedno poseben naboj. Preden so Bistričani zatresli mrežo domačih, smo videli kar veliko priložnosti, ki so bile zrele za spremembo začetnega izida. Na odmor po prvem polčasu so najterici vse začetni 0-0. Igro nevarnih Bistričanov pa je v prvem delu odlično organiziral Anej Dukarič, do včeraj še mladinski igralec državnih prvakov iz Maribora. Dobro smo špijali, tam super do gola smo imeli, 1-0 smo odli, te pa ne vem, nekaj krce, zgodo malo. Smo dobili, malo padli, tudi v kondicijsko, pa mentalno, te pa smo še dobili enega. Rač pa solidna tekma. V drugem delu igre pa so številni gledalci videli tisto najlepše, zakaj se tudi igra nogomet, seveda gole. Za veselje med gostujočimi gledalci in igralci je poskrbel svojim ligaškim prvencem za bistriški klub Antonio Lebar in to v 56. minuti. Dokaj naivno je v obrambni nalogi bistriška ekipa reagirala v 69. minuti. Prekršek na robo kazenskega prostora je z lepim golom realiziral Emir Sajtoski. Vemo, da Sajtoski ima dobro levo nogo, enostavno nismo dobro odreagirali pri zidu, pa postavili igralca na linijo. Škoda. Po izenačenju so gostitelji še bolj pritisnili proti golu Lukasa Tomažiča, vendar je ta z odličnimi obrambami preprečeval vodstvo domači. Klonil pa 7 minut pred koncem rednega dela, ko ga je premagal Tani Miklos Barnabas. Mi smo se dobro borili, smo mlada ekipa, se trebam še naučiti enih nijans, malo zadržati več žoge, ampak mislim, da skozi sezono bomo dobro delovali. Dovoljen sem, samo bila bi večja sreča, da ekipa zmaga, da smo pobrali na derbijo 3 pike, tako da gremo z žalostjo domov. Poglejmo še 3 največje neizkoriščene priložnosti, tako pri domačih kot pri gostih. Pri domačih niso zadeli. 16. minuta Taj Kmetec, 24. minuta Tani Miklos Barnabas in 63. minuta Emir Sajtovski. Pri Bistričanih svoje priložnosti niso izkoristili. 18. minuta Jaša Martinčič, 34. minuta Anej Dukarič in 80. minuta Jaša Martinčič. Mlada in poletna ekipa KTMI Impol Bistrica je v Kidričem pustila dober pečat. Igrala zelo dobro prvenstveno srečanje, ki pa ga je na koncu izgubila. Popravni izpit se diže v drugem krogu, ko bodo v športnem parku v Slovenski Bistrici gostili Ilirijo iz Ljubljane.